Včeraj sem enega videl, ali eno, ki je napisala, da ta avto pa že nima kislih. Taka delavnica v Avinem vrtcu, da smo se malo podružili z otroci, da smo se spoznali s starši, fajn stvar. No, ampak zdaj pa čas za ta avto. Se mi zdi, da ste ga eni kar komi čakali. Jaz sem ga komi čakal. Jač, a začnemo? Malo dež pada. Pa za začetek, a se tebi tudi zdi, da gre Volvo tu zadnje čase kar dober? Novi modeli en za drugim, XC90, S80, V90, XC60, pol tale zadeva. Naslednji teden recimo grem pa v Barcelono, kjer bom pelil XC40. To je ta majhen SUV. Hočem reči, modelska ofenziva na polno, pa mislim, da so glih nekje na polovici. Pa preden se potopimo v sladko kisle še par čisto osnovnih stvari, ne. Poganja ga dvolitrski dizel z okrog 235 konji. Čisto osnovno stane 66 jurjev, ampak tale ima pa za 25 jurjev dodatne opreme, ne? Kar pomeni, da smo pri dobrih 92. Stari, vsakič, ko govorimo o teh cifrah, ne, je malo nevarnosti, da se ti zvrti v glavu. Ampak tako je pri teh premijskih karavanih, ki jih enkrat dobro nabutaš z opremo. Hashtag Torovo kladivo. Prva sladka cross country. To je pravzaprav drug del njegovega imena. V osnovi je pa to že dobro poznana zgodba. Pa ne sam pri Volvo, to še kje drugje. No in kaj ta cross country v osnovi pomeni, ne? To ne pomeni sam napisano odbijačo. To pomeni tudi malo spremenjene odbijače, pa ne sem to ta glavna stvar. Avto ni oddaljen sam 15 centi, tako kot navaden V90, ampak 21. To je pa že kakšen centimeter, 2 ali pa 3 več od povprečnega športnega terenca. Zaradi plastičnih dodatkov zgleda precej robusten, pa čeprav tudi približno ne toliko robustnega pre XC70. Pa štirikolesen pogon je delno prilagojen tudi vožnji po brezpotju, ampak tukaj ne govorimo o hard terenu, vala da ne. Vidiš, s tem valčkom zbiraš vozne programe, na voljo imaš Eco, Comfort, Dynamic pa Offroad in vidiš, tukaj pri Offroadu piše slaba cesta. Zdaj v teoriji zmore tudi več kot sam slabo cesto, ne? Ampak v praksi pa veš, da bo slaba cesta tista, na kateri se bo znajdo ponovati. Se pa spomnim enega zanimivega podatka, ne? Vinko Kernc, kolega novinar, tisti, o katerem sem zadnjič govoril, ne? Autofil, je povedal, da ko so ta avto pripravljali, da ga bojo spustili v serijsko proizvodno, so na njem preizkusili več kot 200 različnih kalibracij štirikolesnega pogona. Tako da mislim, da ni debate, ne? Na tem področju se je Volvo fejst potrudil. Druga sladka udobja. Veš, tale cross country se mi zdi, da je na cesti katerikoli še malo bolj udobno od svojih bratov S90 pa V90. A veš, da tista dva sta zelo dobra požiralca kilometrov, ne? Tale pa še večkrat boljši. Pa še nekaj, spet nazaj noter. Odlični zici, te so tudi velik razlog za to, da se človek tukaj noter med kratko ali pa dolgo vožnjo ful dobro počuti. No, ali pa, ki smo že pri zicih, ne? Druga vrsta, stranska sedeža, nobenih pripomb. Tukaj na sredin pa, mislim, prav delač se ne bi rad pelil. Sem pa slišal še eno tako dosto v redu pripombo, ne? En kolega se v avto usedel pa je rekel, stari, super, ampak jaz bi imel pa raje, če bi bila klop deljena 40-20-40. Ker zdaj se neodvisno podre ta zic, sredinski del, pa s tem zicom. Takole, ne, malo več svetlobo v kabino prije. Je pa treba tukaj pri udobju še eno stvar povedati. Požiralec kilometrov, to absolutno, ampak ta kompromis med mehkobo pa blago športno čvrstostjo, no ta del zna pa kakšen od tekmecev vse malo boljš odpeljati. What can you do? Moraš biti vsega. Ponovadi. Tretja sladka, varnost. Mislim, avto, ko ga gledaš za mano, je definitivno eden najvarnejših avtov na svetu. To je dejstvo, to ni kar tako, da vse jaz nekaj izmislijo, Volvo varnost, oni so kar dobri pri tem. Zdaj, ob tem me še vedno zanima, ne, kako bo Volvo odpulil tisto obljubo, ne, ko so par let nazaj rekli, da po letu 2020 v njihovem avtu v prometni nesreči ne bo nihče več umrl. Sistemov, ki ti pomagajo, rešujejo malo morje. Ne bom vsakega posebej našteval, po moje že dost pove to, če ti pokažem zaslon vmesnika, kaj vse je na voljo. Tako recimo nehiter, le koliko je enih pomagal, ki ti tako ali pa drugače pomagajo pri vožnji. Pejte prosim pogledati vlog 44, mislim, da ima naslov, to je Doris. V tistem vlogu sem jaz testiral Volvo S90 in v tistem vlogu se nisem lotil sam tega, kakšne varnostne elemente vse ta avto ima, pokazal sem tudi, kakšne detajle ti kabina zna ponuditi. Je pa res, da se ta kabina od tiste malo razlikuje. Tiste je bila še malo bolj fancy. Ampak kaj, da se bomo pa pri četrti sladki vsem dotaknili enega detajla, ki je povezan z audio napravo. Mimogrede Bowers & Wilkins, kar orang stvar. No in teta sodobni Volvoti, če si izbereš ta prav audio sistem, imajo kupenih funkcij, zvočnih efektov, ki ti pomagajo muziko doživeti malo drugače, kot ponavadi. No in en izmed teh učinkov se imenuje učinek koncertne dvorane. Jaz vem, da se sliši malo za lase privlečen, ne pa upam, da se bo slišala razlika, ampak v praksi takole v avtu, stari. Pazi razliko!
Mogoče bo bolj do izraza prišlo, če najdemo enega, ki govori, ki pa se sliši en tak zelo prijeten odmev. Čakaj malo. Z rušitvenimi deli. Ok, pazi zdaj razliko. Rušili veznih ulic med objektom A in B, to je srednjim. No, kako sem rekel, če si hočeš pogledati še druge detajle, da pa pogledati vlog 44. Pa še en zanimiv dejstvo glede tega zvočnega sistema, ne, Bowers & Wilkins. 1400 vatov, pa pazi, v kabini je 19 zvočnikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Manson! 19. Giù, 19. 19. Koliko ta reč stane? 3700. Doran. Ok, kisle. Včeraj sem enega videl, ali eno, ki je napisala, da ta avto pa že nima kislih. Čisto vsak avto jih ima. Ta prva je pa malo specifična. Se mi zdi, da bi šlo lahko to samo enemu takmu smotancu na jetra, ki sem jaz. A vidiš tale valček, ki sem ga že prej pokazal za zbiro voznih programov? Zdaj boš videl, koliko smotan sem jaz. Na jetra mi gre, da če hočem zbrati vozen program, ni dosti, da ga rolam sem pa kje, ampak da ga moram pritisniti, pol pa šele avto ve, aha, ti bi rad nekaj zbral. Zakaj ga moram pritisniti? Saj, če sem ga začel rolati, to pomeni, da hočem nekaj narediti, a ne da. Sem rekel, da je smotana. Druga kisla, kufr, ampak čak, bom razložil. Just give me a second, please. A veš, sam po sebi je prtljažnik odličen, lepo obdelan, loga predelaš, da te stvari sem pa kene laufajo, kupenih zank, pa klukc, pa dve lučke, mislim, v tem pogledu je super. Nakadalni rob tudi ta je ozek, vse skupaj štima v nulo. Ampak, razmeroma plitek je, njegova prostornina, mislim, če gledaš na splošno, 560 litrov, to je vsem zelo velik placa. Ampak je pa tako, da znajo tekmeci ponuditi več litrov. Eni ne ful več, ne, eni pa ful več. Ok, tretja kisla, tudi ta ima pridih sladke, zato ker ta vmesnik, ki sem ga prej že malo pokazal, ne, zaslon je razmeroma velik, občutljivost na dotik je odlična, meniji so lični, vse skupaj je zelo jasno. In tako, ko primer stojim, ne, tudi klimo zlahka nastaviti, tako, ker pač ti sam hočeš. Pa noben problem tudi ni zbrati hlajenja, ali pa gretja zicov, ali pa gretja volanov, pa tudi določati stopne, vidiš? Ampak se veš, kaj sem zdaj rekel, ne? Te stvari ponavadi počnemo takrat, ko se vozimo. No, ko se pa ti voziš, ne, takrat je pa vsem boljše, da imaš oči na cesti. Čeprav ta pogled na vmesnik ne traja dolg. Situacija pa ni zdaj alarmantna, ne? Pol, ko se enkrat navadiš, stari delaš stvari skoraj na pamet. To so bile kisle, zdaj pa še ta peta sladka. Veš, pri peti sladki se pa nisem mogel odločiti, ne, a ne izberem videz, ne, ker ta avto več kot očitno odstopa od nekih uveljavljenih smernic, pa je res posebno, ljudje ga porajatajo, ali ne izberem pa ambient. Zdaj, ker sem v videzu že nekaj povedal, pa konec koncev sem ga tudi zelo na hitro opisal v prejšnjem stavku, dajmo reči ambient. Prav. Zato, ker ambient v tem avtu je odličen. Je pa res, da na tak način jaz razmišljam. Jaz si predstavljam, da vas je veliko takih, ki rečete, čez Audija ga ni, čez BMW ga ni, čez Mercedesa ga ni, čez... Ne, niga. Ampak jaz sem pač mal čuden tič, se mi zdi, da imam rad kvazi outsiderje, ne, zato, ker mi je Volvo zelo pri srcu, da v Lexusu ne govorim, tudi oni imajo zelo posebno kabino. No in ta ambientalna izkušnja mi pač sede. Že v začetku, ko se noter usedeš, vidiš, da se skupaj malo drugače, da se avto zažene tukaj, da čudovitega dizajna kluk pa zvočnikov sploh ne omenjam. Mislim, le še sredinski greben sam po sebi je poseben. Tale les tukaj, eleganten način odpiranja, zapiranja, taki detajli. Pač fajn je, da se v tem avtu estetika pa udobje ne kregata, da tvorta eno tako zelo fino celoto, ki je pač prijetna. Kako pravim, ne vsakmu, men pa. Pred na avto vrnem tukaj bliz cela, sem najdel eno lokacijo, moram pa slike narediti. Mater je mraz, pa še daš pada. Buđalo je spokratki maci.